Jezikanje. Vsak petek ob 8. Dobro jutro. Dve besedi, 10 različnih fonemov in tako na hitro 4 različni morfemi. Še eden od jezikovno-teoretičnih pojmov, ob katerih običajno zavijemo z očmi in se sprašujemo, zakaj za vraga bi to moral vedeti. Ker hočemo in ker smo se nekoč že učili in že vedeli. Torej, kaj je že to morfem? Nimam pojma. To je nekaj povezano z obliko. Ne vem, morfema, je to oblika, je to nekaj oblikovano? Ali nekaj tazga? Ne vem. Če bi ugibal, bi rekel, da nekaj s farmacijo, ne vem. To je pa nekaj uno, z glasovima nekaj veze, a ne? To je pa SSK jezik, ne vem, morfem je to uno enako zvočnice ali različno zvočnice, da se nekaj drugače naglasi, neka beseda. Morfem, da se preobrazi beseda. Ampak nekaj z jezikom, a ne? Sem že slišal za to besedo, ampak sem čist pozabil, kaj pomeni. To je ena oblika. Ena jezikovna oblika, ne? Ne, to pa ne vem, to je pa najbrž kaj zdravniškega. Kakšno zdravilo ali pa kaj lekarni, morfem pa res ne vem. To zveni kaj nekaj tako, kao morfi. Kao morfi. Morfi etimološko bojda izvira iz Morfeus, torej imena boga spanja in san, medtem ko so nekateri anketiranci že omenjali tudi etimologijo morfema. Pa se ta niti ni tako pomembna. Najprej razčistimo, kaj morfem sploh je. Komparativistka in hispanistka Laura Repovš nam tokrat pomaga razložiti morfem. Morfem je najmanjši gradnik besede, najmanjša pomenska jezikovna enota. Če to ponazorim s primerom. Beseda mizica ima 3 morfeme. Morfem miz je korenski in nosi slovarski pomen, torej nam pove, da gre za kos pohištva, sestavljen iz ravne plošče in navadno 4 nog. Morfem ic izraža manjšalnost, pove nam, da gre za majhno mizo. Morfem a pa je slovnični, tukaj gre za končnico, ki izraža spol, sklon in število samostalnika mizica. Poznamo več vrst morfemov. Omenila sem že korenske morfeme, ki so nosilci pomena besede. Slovnični morfemi nam povejo oblikovne značilnosti besed. To so končnice, ki jih imajo vse pregibne besedne vrste. Izražajo pa spol, sklon, število, pri glagolih pa tudi osebo. Med slovnične morfeme spadajo tudi glagolski morfemi, ki lahko, na primer v obliki predpon in pripon, izražajo glagolski vid. Če spet ponazorim s primerom, dovršni glagol napisati pomeni, da to storim enkrat, nedovršni glagol pisati pa označuje trajanje tega dejanja. Poznamo tudi morfeme, ki jih uporabljamo pri tvorjenih besedah. To so obrazilni morfemi. Naprimer, beseda bratec ima poleg korenskega morfema brat tudi obrazilni morfem ec, ki nosi pomen ljubkovalnosti, čustvene obarvanosti. Morfemi načeloma ne morejo funkcionirati samostojno, tako kot besede. Obstaja pa tako imenovani prosti morfem se, ki se ne drži glavnega dela besede in stoji posebej. Najdemo ga ob nekaterih glagolih, kot sta na primer potiti se in učiti se. Morfemi se ves čas pojavljajo v najpomembnejših poglavjih slovnice, kot sta denimo oblikoslovje in besedotvorje. Paziti pa moramo, da ga ne zamenjamo z zlogom. Zlog je enota izgovora. Pove nam, kje lahko besedo razdelimo, pri morfemih pa gre za, recimo temu, gradbene elemente, ki besedi dajejo celoto njenega pomena. Tako, več let šolanja in študija v manj kot 2 minutah. Morfem, torej ni fonem, to je najmanjša glasovna enota, tudi ni enako zlog, to je akustična enota v besedi, običajno tvorjena okrog samoglasnika. Morfem je najmanjša enota besede s samostojnim semantičnim pomenom. V semantičnem smislu dodaje nek morfem pomen besedi, čeprav v njej na prvi pogled oziroma v njem na prvi pogled mi ne vidimo nekega pomena. O tem je razlagala Laura Ramovš, ko je govorila o različnih vrstah morfemov, torej še enkrat, morfem najmanjša enota besede, ki ima svoj pomen. Če dam tukaj še en primer, denimo morfem maj nosi 2 pomena, eden je ime meseca, drugi je lastno ime, torej maj. In če mu dodamo še slovnični morfem a, dobimo besedo maja, dodaten morfem nam torej pove, da gre za drug spol od maja. Tako, še kak vaš primer? Morfem je, se pravi, najmanjša pomenonosna enota, če imamo ogledalo, ogled, to bi bilo. Nadzidek.
Recimo, ko zideš hišo, vrata imaš ob svetloba, sprav svetloba ob vratih. Zvonik mogoče. Avto, dom, avto. Ok, pod dom, tu dom. Ja, rastlina. Ladjedelnica, ladja. Pa podolje. Pod streše, nad strešek, pod pičje itd. Približno, ja, gremo v to smer, torej v analizo morfemov, nam pa priznam še malo manjka. Ampak dojeli smo bistvo, morfem je najmanjša enota, gradnik besede s svojim pomenom, to je ključno. Torej, to so deli besede, ki dajejo ali spreminjajo pomen. Ena beseda pa je lahko sestavljena iz izjemoma enega ali pa mnogo morfemov, denimo še z enim primerom lep, lepa, lepo, lepotica, lepotičenje in tako naprej. Morfemi, najmanjši deli, torej besede s svojim pomenom.